Lep pozdrav tudi v mojem imenu. Torej, jaz bom govoril o povezovanju prostorskega in prometnega načrtovanja, predvsem v luči parkiranja, parkirne politike. V zadnjem času smo se na inštitutu kar precej ukvarjali s tem povezovanjem in nekaj rezultatov, ko smo obiskovali občine, ko smo se pogovarjali z različnimi deležniki, mogoče zanimivih za današnjo delavnico. Dva neka večja sklopa o tem povezovanju, o stanju povezovanja trenutno v Sloveniji in mogoče razvoju, katerega upamo v prihodnje. En tak specifičen element tega povezovanja so pa parkirni normativi, za katere tudi upam, da se bodo na tem področju dogajale v prihodnje spremembe. Torej, če se vrnemo na elemente parkirne politike, o katerih je Aljaž prej govoril, je stanje trenutno v Sloveniji tako, da parkiranja v občinah nekako celovito ne pokriva nihče. Glede števila, vrste, lokacije in parkirnih standardov, s tem področjem se ukvarjajo oddelki za urejanje prostora, ne? Tam, kjer je ta struktura bolj razvita, se pravi v večjih občinah. S samimi parkirnimi predpisi, s parkirnimi režimi se ukvarjajo oddelki za urejanje prometa oziroma za gospodarske dejavnosti in promet. Potem imamo ponavadi ločeno službo, ki upravlja parkiranja, ki pobira parkirnino, ne? In je spet lahko ločena. Samo obveščanje poteka preko nekih tretjih PR kanalov, spet ni nujno povezano z ostalimi oddelki. Tako da nekako celovitega, da bi ena oseba oziroma en oddelek se s tem ukvarjal, se to redko kje dogaja. Tu so mogoče nekako v boljši situaciji manjše občine, ne? Manjše občine, manjše uprave, kjer v bistvu več posameznih vlog ena oseba oziroma mala ekipa pokriva in so potem te teme nekako lažje koordinirane, lažje se ljudje usedejo in pogovarjajo o tem. In tako je potem prihaja predvsem v teh večjih občinah, ki imajo navadno večje probleme do neke te razpršenosti in nepovezanosti. Da je sama zakonodaja oziroma to, kar država, ministrstva predlagajo, se s tem povezovanjem, z integracijo, s skupnim načrtovanjem prometa in prostora, a ne, nekako ga spodbuja. Ti, kako bi rekel, vrhovni dokumenti v Sloveniji spodbujajo recimo strategija prostorskega razvoja, prejšnji prostorski red, tudi te dokumenti zdajšnjega prostorskega reda, ki prihajajo, to spodbujajo, ampak bolj, ko prehajamo na neko to operativno raven, na občinske dokumente, bolj se te tematike nekako načrtujejo ločeno, nekako sektorsko, a ne, in manj je tega povezovanja. Tako da tudi potem izkušnje občin, ki smo jih zajemali z intervjuji, kažejo na to, a ne, da celostna prometna strategija in občinski prostorski načrt, ki sta nekako dva dokumenta, ki te teme pokrivata, sta recimo pri 7 od 10 občinah delno povezane, ne, občine trdijo, pri dveh recimo sploh ne, pa še, če sta povezana ta dva dokumenta, sta mogoče povezana na taki zelo osnovni ravni, torej recimo, da so ključni prometni ukrepi vključeni v prostorsko strategijo, medtem ko nekih takih zahtevnejših upravljalskih pristopov navadno ni oziroma jih srečamo v zelo manjšem merilu. Zelo redko se neki upravljalski pristopi pojavljajo v obeh dokumentih oziroma so usklajeni. Ne. Ta, ne vem, neka ambicioznost teh pristopov je precej odvisna od teh kadrov, ki delajo, se pravi od zaposlenih, ali imajo ta znanja, ali imajo sploh možnost to izraziti in pa od te pomoči, ki jo občine dobijo strani zunanjih teh podjetij, ki jim pripravljajo te načrte,
Torej, ali je ta izdelovalec opremljen, ali zna te teme nekako pripeljati, ali zna opozoriti občino na tisto, kar je res problematično za njih in jo potem tudi primerno razvita. Ne. Tako da je ta integracija zaenkrat na razmeroma nizki ravni v Sloveniji in želimo to razpravo o tem, kako ta dokumenta na občinskem nivoju, ampak tudi na državnem nivoju, kako to načrtovanje povezati. To bo neka osrednja tematika tudi konference o trajnostni mobilnosti, ki bo 12. februarja potekala v Ljubljani, tako da ste vabljeni tudi tja, kjer bomo imeli nekaj tujih primerov, kjer se bomo pogovarjali o tem, kako bi bilo mogoče bolje povezati to dvoje. Ne. In eno področje, kjer bo do tega povezovanja sigurno moralo prijeti, so parkirni normativi. Ne. To je neko področje te parkirne politike, ki bo moralo doživeti neko preobrazbo v občinah. Zdaj, Ministrstvo za okolje in prostor je ravno pred kratkim izdalo tale priporočila, ki smo jih pripravljali, ki so nastala v okviru enega projekta. In pač to vsebino bomo malo tudi danes predstavil, torej kaj smo pri pripravi tega dokumenta nekako ugotovili. Spet smo izhajali iz trenutnega stanja in iz tega, kaj vidimo, da v tuji praksi nekako bi bilo koristno za naše razmere. Ne. Kar so nekako izdelovalci nam povedali, da parkirni normativi v občinskih prostorskih načrtih so nekako razmeroma majhna tema. Ne. Velik spektr teme, ki jih je treba razviti in parkirni normativi se razmeroma hitro pripravijo. Občine ne želijo zgubljati veliko časa z njihovo pripravo in pri pregledu smo ugotovili, da večina občin bazira na smernicah iz leta 1991, to je nek tak edini slovenski dokument, ki je predlagal neke normative in jih potem izdelovalci razvijajo sami v tem času, ampak nekako v večini občin so približno te smernice preslikane z nekimi razlikami. Zdaj, težava teh smernic je ena, da pač so iz leta 1991, da so črpale že iz nekih prejšnjih dokumentov, ki njihov vir ni popolnoma jasen, ampak se pravi ne iz 90-ih, ampak verjetno iz 80-ih, 70-ih, iz tuje literature. In tudi v teh smernicah je omenjeno, da ti normativi niso nekako bili razviti za slovenski prostor, niso bili testirani v Sloveniji in da je pač to nek primer iz tujine, ki bi ga bilo treba preveriti in prilagoditi za naše razmere. Ampak to se nikoli ni zgodilo. Je pa v tem času, ne, zdaj je od 90-ih 30 let, se motorizacija bistveno povečala v Sloveniji, ne, in če kaže, da pač kljub temu, da je prišla iz 300 na 500 avtomobilov na 1000 prebivalcev, pa še vedno nekako uporabljamo te smernice, ki so že takrat le nekako napol primerne, tudi danes nekako ugotavljamo, da so nekako primerne, je vprašanje, kako res ocenjujemo to primernost. A so te smernice res prave, so ti normativi pravi, ali mogoče z njihovo uporabo dosegamo neke učinke, ki si jih ne želimo. Ne. Predstavniki občin so nam poročali o različnih pristopih, ki jih uporabljajo na tem področju. Različne tipe dokumentov uporabljajo občine, nekatere tudi nimajo samih normativov opredeljenih v prostorskih načrtih, ampak v nekih drugih dokumentih. Ampak vse se nekako se s podobnimi izzivi srečujejo. Povsod je ta občutek, da je parkirnih mest premalo na strani občine, ne? Po drugi strani investitorji si povsod želijo graditi manj parkirnih mesta, ne? Parkirna mesta, njihova izgradnja je strošek, ne? Še posebej pri bogatih parkirnih normativih je to lahko kar velik strošek in stalno se išče neke obhode, kako zgraditi manj. Pogosto so to neki predlogi,
da bi se javna parkirna mesta uporabljala, da bi se neka služnost namenila ima, ne, se pravi, da investitori bi zgradili manj parkirnih mest in predpisala bi se služnost. Zelo pogoste so v občinah tudi ideje o gradnji občinskih parkirnih hiš. Finančno so popolnoma to neki neracionalni projekti, torej zelo draga gradnja za zagotavljanje teh težav. Kjer pa so, recimo primer je Piran, kjer so zgradili neko tako občinsko parkirno hišo izven Pirana za prebivalce, je pa ta nekako nepopularna. Prebivalce ne uporabljajo radi, ker je treba potem še vedno hoditi peš. Tako da to so neke težave, s katerimi se srečujejo. Zdaj pa, če pogledamo, kako pa biti parkirni normativi, nekako, kakšna je logika za njimi, iz kje izhaja in kakšna bi lahko bila. V evropskih državah večinoma parkirne normative se nekako okvirno jih opredeli država. V Sloveniji tega do zdaj nekako ni bilo, v tem dokumentu je neko priporočilo, torej neka smernica, kaj bi bilo koristno zagotoviti, to ponavadi predpiše država, potem pa občine na podlagi tega oblikujejo svoje normative, glede na to, kakšne težave imajo, kakšne so njihove lokalne specifike, potem to prilagodijo. In to se nam zdi, da bi bil dober pristop tudi pri nas. Se pravi, recimo, precej smo govorili z občinami, ki imajo nek tak izrazit turistični potencial, ki imajo v določeni sezoni ali pa na določeno območje v nekem času bistveno večji pritisk in za njih je sigurno obravnava mora biti drugačna kot za neke občine, kjer tega ni. Tako da ta prilagoditev se more biti mogoča za občino, da jo sama izvede. Zdaj ti klasični minimalni parkirni normativi izhajajo preprosto iz tega, da ko se zgradi nek nov program, si ne želimo, da bi ti novi uporabniki, da bi se njihovo parkiranje prelivalo na okolico. To je preprečitev, da bi nov program povzročal težave s parkiranjem v bližnji okolici. In dokler ni upravljanja parkiranja, se nekako to dogaja. Medtem ko neko nasprotje tega minimalnega parkirnega standarda je pa maksimalni parkirni standard, maksimalni normativ, ki pa omejuje, koliko parkirnih mest se sme zgraditi na neki lokaciji. Tu je pa razmišljanje drugačno. Tu pa želimo preprečiti, da bi zato, ker se bo tu zgradil nek nov program, da bi prihajalo do povečanja avtomobilskega prometa. Se pravi, če bodo tu parkirišča, bodo avtomobili sem hodili, mi ne želimo, da se cestno omrežje bistveno bolj obremeni in zato postavimo maksimalni parkirni standard. To seveda ni povsod uporabno, ampak v območjih, kjer imamo težave s kapaciteto. In kombinacija teh minimalnih in maksimalnih so pa prilagodljivi normativi. Kjer pa predpišemo maksimum in minimum, in potem lahko znotraj tega delujemo. Tu ostaja neka fleksibilnost in ta nekako razlika v predpisu je lahko povezana oziroma se lahko prilagaja glede na cilje, recimo neke specifične omejevati ali pa spodbujati parkiranje v določenem območju. Lahko je to stvar pogajanja z investitorjem, recimo investitor reče, da bo pa investiral več oziroma bo nekaj investiral v javni promet in zato lahko za nagrado zgradi manj parkirnih mest, zato ker bo dostopnost te lokacije bistveno boljša z javnim prometom. Tako da to je pol neka kombinacija. Tak primer je iz Švedske, Orebro, kjer so prišli iz tega klasičnega minimalnega parkirnega normativa na prilagodljiv normativ, kjer pač namesto, da bi morali recimo
To so različni tipi mest, ne, se pravi mesto, širše mestno središče, pa do zaledja, ne, so bili taki normativi, vsaj toliko, ne, zgornja stopna ni bila omejena, zdaj pa v bistvu se število parkirnih mest znotraj tega razpona lahko zgradi. Ne. In potem imamo tu en primer za neko prodajalno, ne, 3400 metrov kvadratnih metrov površine. Prej bi bilo treba zgraditi 18 parkirnih mest. Po uvedbi tega prilagodljivega 10% površine manj, a ne, se pravi 16 parkirnih mest, in to je prihranek za investitorja. Ne. Če določene ukrepe izvede, lahko dve parkirni mesti oziroma dve parkirni mesti na 1000 kvadratnih metrov, se pravi, je tu prihranek 150 kvadratnih metrov manj porabi za parkiranje. Ne. V primeru, da te ostale ukrepe izvede, če jih ne izvede, mora investirati v parkiranje. Ne. In to je nek tak bolj pristop fleksibilno. Ne. Zdaj, kaj so še težave teh minimalnih, večinoma parkirnih normativov, so to, da v bistvu s tem, ko zahtevamo razmeroma veliko število parkirnih mest, ki se zgradijo, ne, povzročamo širše težave v prometnem sistemu mesta, ne, v določenem mestnem predelu, ki se jih pri samem načrtovanju še ne zavedamo. Ne. Izhajajo iz neke te predpostavke, da moramo zagotoviti dovolj parkiranja za vse ljudi, ki bodo sem v ta del, mislim, v to območje želeli priti z avtomobilom. Ne. In so pogosto tako bili tudi nastavljeni. Parkirni normativi izhajajo iz nekih opazovanj, koliko ljudi prihaja na določeno lokacijo, navadno brez upravljanja. Ne. Če pa začnemo upravljati parkiranje v določenem delu mesta, se bo pa tudi povpraševanje verjetno zmanjšalo. Ne. Te ostale aspekte sem omenil, prostorske, prometne težave, tudi stroške, ki so povezani s tem, in pa nek ta prehod iz tega, kar se nekako dogaja, da imamo trenutno težave z gradnjo v bolj zgoščenih mestih, ker je potrebno zagotoviti razmeroma visoko število parkirnih mest v nek tak drug pristop, kjer zaradi tega zmanjšanja zahtevanega števila parkirnih mest se je omogočeno zgoščanje urbanega tkiva, pa tudi prostor se lahko namenja ostalim namenom, kot je javni prostor, zelene površine in prostora ostaje tudi več za ostale uporabnike. Kakšni so neki trendi v Evropi? Torej, predvsem prihaja do nekih sprememb v tem pristopu iz minimalnega v bolj fleksibilne oziroma v maksimalne parkirne standarde v nekako središčih naselij. Države glede tega čedalje pogosteje postavljajo neke državne smernice, pomagajo mestom in občinam te spremembe razvijati. Poleg tega prihaja do čedalje večje integracije, čedalje bolj se parkiranje oziroma parkirna politika razvija kot del celostne prometne strategije in nekako skuša vplivati tako na te prostorske zahteve kot tudi na razvoj prometnega sistema. Skozi to nekako zmanjševanje zahtev je nekako postaja to tudi bolj neko uporabno orodje za bolj učinkovito rabo zemljišč, da je tudi zgoščanje območij ob javnem, dobro delujočem javnem prometu oziroma tam, kjer ta je na razpolago mogoča. Ne. Še primer iz Nottinghama je omenjen, o katerem smo pa že slišali danes nekaj besed. Torej, kot nek zaključek teh priporočil smo mi pripravili dva pristopa.
kako pa bi občine v prihodnje lahko pristopale k razvoju svojih parkirnih normativov. Prvi pristop, ki ga nekako mi bolj spodbujamo, ampak je mogoče manj primeren za manjše občine, bolj primeren za te večje, mogoče mestne oziroma vse bolj kompleksne občine, je priprava celovite parkirne strategije občine, kjer se skušamo najprej vprašati o trenutno razpoložljivem parkiranju v mestu, torej da izhajamo iz dejanske ponudbe, da naredimo pregled tega, kaj je na voljo, kako je uporabljano in iz tega izhajamo potem v nadaljnem delu. Sam proces priprave je precej podoben celostni prometni strategiji, samo da z večjim fokusom na parkiranju. In koraki so zelo podobni, od analize, pregleda potreb in izzivov, preko priprave načrta do izvajanja. Zdaj, za manjše občine oziroma za tiste, ki kapacitet za pripravo neke take parkirne politike nimajo, smo vseeno pripravili nek normativ. Ta normativ ni bistveno drugačen od teh prejšnjih normativov, ampak ima pa en pomemben delež, torej da se območje, za katerega pripravljamo parkirne zahteve, najprej oceni stališča dostopnosti z drugimi prometnimi načini. Lahko so to ciljni ali pa dejanski, se pravi frekvenca javnega prometa, kako gosta je, in pa delež uporabnikov, ki prihajajo z drugimi prometnimi načini, in se na podlagi tega določi tip lokacije, recimo lokacija C, in potem se delež parkirnih normativov, ki ga je potrebno zgraditi, določi na podlagi tipa lokacije, torej recimo za lokacijo C med 50% in 80% normativa. Tu bi spet opozoril, da podobno kot te normativi iz leta 1991 so opozarjali, da ta pristop ni preverjen, da tudi naš pristop še ni bil preverjen, da se občine zavedajo tega, da so specifične situacije, ki verjetno, v katerih ta pristop tudi ne bo deloval, tako da je koristno, da tudi same skušajo to preveriti, mislim pa, da se bo tudi v okviru enega projekta ministrstva opravljalo pilotne študije, kjer bodo preverili, a so te številke, ki so tu postavljene, primerne ali bi jih bilo treba v prihodnje še prilagoditi. Toliko z moje strani. Ja, kako vprašanje, komentar?